kako razmišlja o nogometnih poslih, bo v drugem prispevku Športnega kompasa povedal Zlatko Zahovič, športni direktor vijoličastih. V drugem delu oddaje pa še borilne veščine z bokserjem Maticem Samasturjem in šola samoobrambe. Kot največji uspeh, bom rekel, v tej jesenskem delu je definitivno Euroliga in po drugi strani tudi pokazal celotni Evropi, da se v Sloveniji, ne glede na težave, ki definitivno imamo v slovenskem športu oziroma nogometu, s pravo vizijo da tudi priti v tista največja tekmovanja, evropska klubska tekmovanja. Seveda s tem pa ne smemo pozabiti, da je klub oziroma ekipa naredila tisto, kar nihče ni pričakoval, se pravi, je imela neverjetno kontinuiteto tudi v domačem prvenstvu in domačem pokalu, kar nihče ni pričakoval in je po svojem en vrhunski dosežek. Ker če gledamo vse ekipe, ki igrajo v Euroligi, da ne bomo šli predaleč v ligo više, kaj je Champions, vse imajo težave, ali pa večina ima težave v domačem prvenstvu, kaj je popolnoma normalno, kajti ta emocionalni preskok iz mednarodnih tekem v domače prvenstvo je velik in igralci to definitivno čutijo, gledalci čutijo in da ti ohraniš vso to koncentracijo tudi na teh tekmovanjih je zelo pomembno, od katerih v bistvu tudi klub največ živi in preživi, je res enkratni uspeh. Glede na to, da smo jih prehiteli kar nekaj korakov tako v športnem, kot tudi v samih idejah, kaj bi naj ena inštitucija, en klub predstavljal, bo vedno korak odzadaj, ker ne glede, da se bojo, sem prepričan, organizirali bolje, probali nekako biti konkurenčni tudi NK Maribor, ampak Maribor ima ljudi, ki bo vedno korak od spredaj. Ne glede na športne rezultate, ki so lahko tudi manj pozitivni, kot so zdaj, ker šport je šport. Prvo leto je zelo težko, bom rekel, vse te niti nekako urediti v eno pravo smer, kajti Euroliga je eno tekmovanje, v katerem Maribor, ali pa takšno tekmovanje že 12 let ni bil, je drugič v svoji zgodovini, se pravi, da je to vse za nas tudi novo, še sami se vsi učimo, kaj je treba in kako je treba, enostavno, in je to ena velika izkušnja za vse nas. Jaz sem pa prepričan, da če bo Maribor nekako v nekih intervalih hodil v ta pomembna tekmovanja, da bomo z vsakim letom, vsakim nastopom te izkušnje, ki smo jih pridobili letos, uporabili pravilno. Mislim, da smo vsi dojeli in vsi vemo, da je to tako, da lahko tudi Slovenija, bom rekel, živi tržno, da se ogromno denarja obrača, da enostavno je nogomet zelo pomemben del tudi gospodarstva v eni državi. Zdaj, tisti, ki bi morali, to je pa definitivno politika, katera daje že leta in leta ali pa desetletja daje nogomet na stranski tir, pa nažalost ne. Zelo pomembno je in najpomembneje se ne oslanjati na nikogar, ampak nase in na ljudi, ki enostavno so v klubu in ki delamo praktično 24 ur, ker če si sami ne bomo pomagali, je vprašanje, če nam kdo. Enostavno ni treba sedeti križem rok in čakati, da bo nekaj prišlo od nekod, ampak je treba delati. Seveda, bilo bi pa prav, da glede na to, da je Maribor daleč največja inštitucija v Sloveniji, da si pripeljal klub po marketingu, po brendu, po trendu na najvišjo možno raven, po tržnosti, da to prepoznajo tisti, kateri enostavno bi morali prepoznati in se pravi dati tudi ljudem zaupati denar, katerega bo iz enega evra naredili 3. Dajati 3 evre in ne dobiti nič, kaj je v bistvu v vseh ostalih športnih inštitucijah, se mi zdi, bom rekel, tudi pripeljalo državo tam, kjer smo trenutno.
Tudi tu smo, bom rekel, kar nekaj korakov pred ostalimi, ampak seveda ne smemo izključiti, ne smemo pozabiti trenutno, da Maribor ima ogromno igralcev, ima velik kader, katerega bo treba zmanjšati zdaj, ali bomo kaj dodajali oziroma prodajali, je pa veliko vprašanje, kajti zdaj smo v eni fazi, v kateri klub vodilni ne smejo narediti napačnega koraka, kajti v gospodarstvu je velika kriza. Definitivno eno in drugo in pogledati moramo, kaj rabi tržišče, moramo tudi, kaj lahko mi tudi od tržišča iztržimo tako po športnem delu, kot tudi poslovnem delu in klub in znati živeti v uspehu, kaj je zelo pomembno. Se pravi, strogo na realnih tleh in tako tudi klub voditi, kajti danes, glede na situacijo v gospodarstvu oziroma v športu, posledično tudi v športu, situacija ni rožnata in tukaj narediti napačen korak bi bilo zelo, zelo problematično za klub. Maribor nima limita. Nima limita zaradi tega, ker ima neverjetno energijo, neverjetne navijače, tako da v Mariboru danes je limit, bom rekel, nekje na drugi stopnji, jutri bo na 4., pojutra še na 3., mogoče čez leto dni že na 10. Tako da Maribor zato je tudi največja inštitucija, zato ker je neverjetni izvor energije, znanja, pozitivne in dela. Nadaljevanje oddaje bo v znamenju borilnih veščin. 8. del šole samoobrambe prinaša osnove branjenja pred prijemom okoli telesa. Še prej boste spoznali mladega boksarja Matica Samasturja, Spodnje Polskave, ki je imel pred kratkim prvo profesionalno borbo. To je Matic Samastur ali Duka, kot ga kličejo prijatelji in znanci. 22-letni fant Spodnje Polskave velja za izjemno nadarjenega boksarja in nastopa v poltežki kategoriji do 81 kg. Veščine se je naučil pri trenerju Stanku Skelju v Slovenski Bistrici, v enem izmed najboljših slovenskih klubov. Prvič je zavil telovadnico pred 7 leti. Šel sem tu mimo gledati nogomet, pa sem se ustavil na boksu. Pa sem rekel, zakaj pa ne, prišel sem malo pogledati. Res je pa, da sem že prepoznal Gordana Cedra, ki je tu bil v mojem kraju, pa beseda na besedo, je rekel, idi probat, pa sem šel res probat, hvala Bogu. Na začetku sem bil med slabšimi, ni mi šlo, na vrečo sem delal ful slabo. Potem sem svojo trmo, pa z vsem tem sem pač uspel. Nisem se dal, tudi ko sem imel sparing z dosti boljšimi od sebe, se nisem dal, naprej sem grizel. Potem je pa napredek v tistem letu, mislim, da to bilo 2006, je bil neverjeten. Na koncu je večkratni državni prvak in vsekakor po tej uspešni poti je nekako samo po sebi kazalo, da bi pa naj prestopil na višji nivo, to je profesionalizem. In tako je prišlo tudi do tega dogovora, do te odločitve, da je Matic začel boksati profesionalno. Mislim, če bo s tem delom nadaljeval, če bo s tem angažiranostjo na treningu nadaljeval tako kot do zdaj, mislim, da je pred njim svetla bodočnost. S prvim korakom v profesionalni boks je dobil dodatno dozo samozaupanja. Na Spodnji Polskavi ga je pričakala polna dvorana navdušenih sokrajanov. Vse je bilo pripravljeno za Samasturjev gladek prehod na neko novo raven tekmovanja. Čisto drugače je, profesionalna tekma se razlikuje od amaterskih, prav po vsem spektaklu, po vsem vložkih v ta dvoboj. Bil sem pod pritiski, po drugi strani, ko sem pa boksal pred domačimi, pa je bilo veliko lažje. Aleksandar Janković iz Srbije ni bil dorasel tekmec. Sicer je zdržal vseh 5 rund, a ni bilo dvoma, kdo bo novi lastnik zlatega pasu, ki so ga organizatorji pripravili za to priložnost. Pričakoval sem trd boj, tako kot je tudi bil. Z nasprotnikom se nisem poznal prej, tako da bilo je dosti skrivnosti. Na začetku sem malo pikal, da sem bil kak dela,
Potem sem pa videl, da lahko za svojo taktiko, svojim znanjem in to prenesem na njega in dobim ta dvoboj. Protivnik je definitivno bio bolji, njegov teren i vidi se da je iskusniji bokser. Ja inače radim konkretno kickboks i tajlandski boks, ali evo probao sam malo da radim i ovo. Izgubio sam, nema šta, želim samo da se zahvalim svima koji su došli ovdje, koji su nas pozvali i da se zahvalim protivniku na dobroj borbi. Dvoboj si je ogledal tudi Dejan Zavec, ki je svojo poklicno športno pot pričel v Nemčiji. Boksarski šampion je prepričan, da lahko tudi v Sloveniji vzgojimo dobrega profesionalca, čeprav je razočaran nad slovenskimi trenerji. Fant je po mojem mnenju dobil premalo, koliko si zaslužil. Treba vedeti, da imamo odlične fante z odličnimi potencijali, pa vendarle na koncu koncev morajo zveze stati za nami oziroma za fanti, da jim tudi omogočijo kvaliteten trening. Trenerski kader bo pa moral seveda to narediti največ in pa zveza, nastaviti neka pravila, da ne bo tu in tam prevelike hierarhije. To je individualni šport, v katerem se moraš sam znajdeti. Tu si sam s svojimi rokami. Moraš biti dosti psihično pripravljen, da se soočiš z strahom, z vsem tem. Je pa res, da ti ta strah s kilometrino in z leti se ta strah skoraj da izniči. Zdaj ima on na začetku te poti, profesionalne poti. Mislim, da pravi bokserji, profesionalci dozorijo pri 28-29 letih, on ima 22 let, tako da rezerve so še ogromne, ampak do zdaj je že pokazal, da si to pot profesionalno zasluži in zakaj ne bi poslušal. Matic je sicer zaposlen v Slovenski vojski, kjer imajo veliko posluha za njegove športne aktivnosti. V Sloveniji si želi večje konkurence, saj mu je na državnem prvenstvu včasih lažje kot na sparingih v domačem klubu. Matic kot človek, kot fant ima te kvalitete, da se mu vidi, da hoče nek napredek, da hoče narediti nekaj več, da ne ostaja na enem mestu, ampak da ga tista njegova želja, ki jo ima v sebi, žene vedno naprej. In to je pokazal tudi pri športu, do sedaj v amaterskem boksu, kjer še vedno tudi ostaja. In že ko je borbe bilo konec, je rekel, jaz hočem naprej. In to je zelo pomembno. Načrt je jasen. V amaterskem boksu je ob uspešnem nastopu na državnem prvenstvu velik cilj kakšen vidnejši dosežek na evropskem ali svetovnem prvenstvu. Kar se tiče nastopanja med profesionalci, naj bi naslednjič stopil v ring maja prihodnje leto. Naslednjo tehniko, ki bomo zdaj delali, v bistvu bo tehnika, ki v bistvu vas nekdo napade od zadaj, vas prime od zadaj in vas hoče nekam nesti ali vas v bistvu hoče spraviti na pot ali nekaj. Kaj vedno iščemo pri takih napadalcih? Vedno iščemo, bom rekel, najbolj šibke člene. In kaj so takrat, ko vas nekdo drži, ko vas nekdo prijema, iščemo šibke točke. Šibke točke so zdaj, bom rekel, pri prijemu okoli trebuha ali okoli telesa. Kaj lahko najdemo? Ponovadi prste, iščemo prste in stisk roke, katere v bistvu te drži, je definitivno ta mali prst najšibkejši člen. In njega probamo poiskati, ga zaprimiti za njega in pač takrat, ko nekdo nasilen, pač ni milosti in greš, probaš se preko tega prsta rešiti. Obstajajo neke druge variante, udarec z glavo nazaj, v koleno, v golenico, ampak to so vse stvari čistega, bom rekel, momenta, če takrat res zadaneš. Če je nekdo res močen, težko se rešiš kar tak iz tega prijema. Pol pa vse verjetnosti je ta izhod najboljši. Z Vladom bo kazala, ker je Vlado sigurno od tukaj od vas najmočnejši, pa bom probal jaz se iz tega rešiti na tak način, ko sem vam zdaj razlagal. Ok, bom ja demonstrirala, pa bomo vsi skupaj probali to. Zmenjeno? Gremo? Lej, on ti pride okrog pasa. Zdaj, načeloma je to ta stvar, ker hvala Bogu imamo roke, imamo zunaj. On je pozabil na naše roke, če nas je že hotel prijeti. In zdaj me on drži in me hoče nekam nesti. In zdaj jaz težko naredim. Ena varianta je, ali tu, vprašanje je, če zadanem, po nogi. Takrat lahko boli. Ali z glavo nazaj, da ga zadanem. Po pa je, če iščem
najšibkejši člen tega, ne? Tukaj, ne? Viš, to bo primo, tu bo spustil, ne? Tu bo spustil, a? Ok, in gremo avtomatsko gremo dol, ne? Še enkrat, gremo počasi, ne? Tukaj, ja, stisni ti, vlada ful stisni, ne? Tu probam rešiti njegov prst mali, ne? Evo, ga že imam, hop, ga že imam, tu ga imamo, ne? Ja? Tu. In pol avtomatsko prehajamo v vzvod in je to. Cijo, da držiti, lahko spipam s mali prst, ne? Ker ne moreš tako močno držati, ne? Vedno ta mali prst ni tako močen na stisku. Te sami med sabo probali, ampak to delate z občutkom, da ne kdo komu kaj potegne, ne? Ne, lej, sem pri. Drži fejst, ne? Tukaj gremo noter, ne? Ja? In zdaj že vlečemo, ne? Lej, jaz smo ga sam zavijam. Lej, sam ga zavijam, kaži dol. Ne? Vidiš? Čutiš? A? Čutiš? Ne? Hop. To. Ne? Še enega imam tu, vidiš? Ne? Lej. To me zdaj tu drži, ne? Tu glavo, ne? To. Z glavo. Tu, vidiš? Tu to. Ne? Glava, bam, in potem se spustiš dol. Greš lahko ven. Samo probajte to, čisto na easy, ne? To. Glava, tu, in greš ven. Probajte to. Čisto počasi. Kaj prime, zdaj. Hop, tukaj, vidiš, zdaj grem dol. Tu, hop, to. Ja, zdaj gremo, ajde Igor. Dol težišče zdaj, v med greš, preko sebe ga vrži. In primi za glavo, zdaj ko si prišel z njim preko, ga tukaj, ko si, dvigneš, vidiš. Spet delaš zvod, ne. Lej, ko pade, delaš tu zvod, tukaj, tu nazaj, tilnik, opa, je že počelo. Se mi zdi, da sploh za predstavnici ženskega spola včasih zanimivo videti, kako bi se lahko same branile, da ne rabimo kakega moškega na nas to. Pa mi ne vem, glede na te razne tehnike, bolj je zakomplicirana, ne vem, za meni gre slabše, tako da jaz imam naraje čisto najbolj preproste tehnike, tako da danes od vseh teh, če te nekdo primo od zadaj, se mi zdela najboljša, da se pač naredi že vreče krompirja, da samo lepo dol zdrsneš od napadalca. Drugače je pa tudi zanimivo, veliki učinek ima tehnika, če zviješ mali mezinček in narediš potem zvod. Verjetno meni pa nikoli ne bo uspelo, sploh če kakšna masa za mano, da bi nekoga preko vrat prima in preko ramena vrgla na tla. Tako da, ja. Jaz sem bolj za to, čim bolj preprosto temu še, kar se glede samoobrambe tiče. Pri tej tehniki se je izkazalo v bistvu, da jo lahko izvajamo v bistvu na več načinov. Več načinov te samoobrambe je, kot je nasprotnik napade od zadaj. Tudi nasprotnik je lahko različnih dimenzij, velik, manjši, močnejši ali šibkejši. Pač vedno iščemo šibko točko na njem in takrat pač uporabimo zadevo, katera je v tistem momentu smiselna ali uporabna.
Največ napak, iščemo spet napake, bom rekel, dostikrat se, tisti, ki je napaden, zmede, v pravem momentu ne najde, panika te zagrabi in takrat je pač treba odreagirati. Največ napak se pojavi takrat, ker ne zgrabimo za, za pravi prst, ne najdemo prave šibke točke, lovimo in pol ne moramo same samoobrambe izvesti. Da lahko izvedemo to tehniko, v bistvu moramo ostati mirni. Takrat, ko ostanemo mirni, uporabimo zadevo, katero najdemo v tistem momentu. Bom rekel, ta samoobramba je pokazala, da v bistvu rabiš dolgoletne izkušnje, da znaš odreagirati. Kar nekaj treninga mora preteči, da dobiš v tistem momentu, ko si v bistvu napaden, da odreagiraš pravilno, da uporabiš pravilno tehniko. Načeloma, bom rekel, kar potrebujemo ure in ure treninga, da nam to pride v kri. V naslednji oddaji boste med drugim spoznali, kaj pomeni vztrajnost. Osrednji lik je Rud Podgornik Reš, ki je uspela preteči špartatlon. Ob njej je bila naša ekipa, ki je posnela dokumentarni film. In ne pozabite, vidimo se naslednji petek.